moram povedati, kar sem imel izkušnj, me je presenetilo, ker sem zdaj enkrat skupaj na gradišču. Izvolite. Ja, hvala lepa, lep pozdrav vsem. Skratka, jaz sem s Kamnom dobil, glede na vas, vse dost pozno kontakta. Ne. Prvič sem ga nekje videl, ko je bil že v restauratorskem centru. Takrat mislim, na osebi je bilo zelo prijazno, čeprav sem prišel se eno tako čudno zahtevo, da mi izmiril energijo tega kamna. Ne. Ampak no, to so mi lepo posredoval, pustili in jaz sem ugotavljal, kakšen je energijski zapis, kakšne vibracije so v tem kamnu, glede na to, da bi znal določiti pravo mesto, kam bi ga bilo treba postaviti. Ta kamen je nekje, ima te vibracije na astralnih energij in mora biti tudi postavljen na zemeljski točki, ki je nekje, ima ta močno astralno energijsko sevanje. Ne? No, potem smo ugotavljali tudi, da dejansko bi bilo treba prvotno pozicijo, čist malčkno se je šel za 0,9 metra premaken, da bi kamen bil prav na ta pravem mestu. Zdaj, to, kar sem vam povedal, bi moral lih malčke razložiti, da boste vedeli, kaj so astralne energije, kaj je, ne, da bi bila ta stvar razumljiva. Jaz že kar nekaj let se ukvarjam s temi energijami v naravi, skratka iščem, kaj je dobrega v naravi, nekaj je slabega, ne, za spremembo. In začel sem z raziskovanjem zdravilnih vodnih izvirov, izhajam iz Tolminske in na Tolminskem je teh izvirov dost, so včasih rekli, ta je dober za oči, ta je dober za prebavo, ta voda in dejansko se je ugotavljala, da v teh vodah so neke energijski zapisi, ker voda prinese ven nekaj sabo in ta energija, ki potem vnesemo s pitjem v sebe, nam nekako pomaga graditi našo energijsko telo, se pravi, da smo lahko malo energijsko bolj močni in določene stvari premagamo. No, potem me pa zanimalo, kaj, od kje pa ta voda dejansko pride, kje dobita to informacijo in skozi te raziskave naprej. Srečal sem se tudi z gospodom Pleterskem, ki mi je tudi dosti pomagal z informacijami arheologije in sem ugotavljal, da svetišča, ki so nekje, predvsem bi zdaj govoril prvo o cerkvah, so postavljene po nekem posebnem občutju. Pravi, ljudje so včasih vedeli, da je nekje na določenem mestu zelo dobra energija, da se tam dobro počutiš in na ta mesta so postavili svetišča, lahko je to zdaj v tej kulturi, so krščanske cerkve, prej so bile pa druge svetišča. Ne? In na teh mestih so potem tudi dobili zelo dober kontakt z Bogom oziroma s božanstvi. Zanimivo je to, da ta svetišča se nekako ločijo glede na energijo. Ena so, kot prva so te zemljske energije, če gremo zdaj po tej kulturi, so to marine svetišča in so povezane z vodo. Če tukaj apliciram, v Krkavčah je cerkev Svete Ane, stara cerkev, in tam je prisotna ta zemljska energija, zemljski vidik energije, ki je tudi nekje povezana z izvirom vode. Moja naslednje svetišče je nekje svetišče moškega značaja, oziroma nebeško svetišče, kjer so tudi svetniki posebni, se pravi, so potem na tem mestu neki ti svetniki, ki so zdaj nekje v nebeških, če govorimo o angelih, nadangelih. V prejšnjih kulturah so bili pa svetniki enakih lastnosti, tudi nekje ti zgornji. Ne? In zadnja, tretja vrsta te trojnosti, teh energij je astralna energija. To je svet duš v povezava z vzporednim svetom. In prav na teh mestih so ob sončnih obratih imeli
te rituale, kjer so takrat, ko je se, vi veste, kaj je sončni obrat, v bistvu, da sonce potuje od skozi celo leto po določenih kotih. Ne? In če vzamemo od enakonočja do poletnega sončnega obrata, je ta kot 24, okrog 24 stopinj. In takrat, se prav ob sončnem obratu poleti, energije določenih svetnikov, ki so do takrat veljali, nekje zapadejo, niso več veljavi in pričenijo po času rast vpliv novih svetnikov. Vse bo mogoče bo gospod Pleterski, kar vari lahko kaj bolj razumljivo tudi povedal. V tem momentu pa, ko se pravi, ko je moč enih upadala in drugih naraščala, je nastala nekako energijska špranja. Ne? In v tej energijski šprani se je dalo pogledati mimo teh vplivov obeh svetnikov v usporedni svetu, svet duš. Zato mogoče ste slišali, že recimo Stonehenge je prav tak tipičen primer, ker tudi sončni žarek posije točno ob takrat, ko sonce vzhaja in skozi točno po tej liniji na svetišče. Ne? Skratka, to so te tri vrste energij in zanimivo je to, da so cirkve postavljali glede na vrsto teh svetnikov. In cirkve so postavljene tudi v tem tako imenovanem ostrem kotu, kotu sončevega obrata. To je kot, ki sem prej omenil, okrog 24 stopinj, ostri kot, in na vsakmu vogalu tega trikotnika je eno svetišče. In vsako svetišče je drugačne, ima drugačnega svetnika. In to se pozna, recimo, en tak tipičen primer je Ljubljana, recimo, ki je nekje zasnova od gradu pa teh cerkva, se prav vidi, kako je v teh sestavih teh trikotnikov in potem je pa naš arhitekt Jože Plečnik postavil en velik trikotnik čez celo Ljubljano, se prav takrat, ko je dociral Žale, Trnovsko cerkvo in Tivolski grad je nekako povezal v en velik trikotnik. Zanimivo je pa to, da če vse te tri točke nekako energijsko delujejo, je v tem prostoru neko energijsko sožitje, nekako dobra energija. In tudi tu recimo v tem primeru gre za eno povezavo kamna z astralno energijo, cerkev, porušeno cerkev svetega Mavra z to nebeško energijo in cerkev svete Ane z zemeljsko energijo. Če pa še širše malo, kar ima mest, kar jaz vidim, recimo, ima ta kamen vpliv nekje na cel ta Piranski zaliv, tako da ugotavljal sem, da v Solinah je zelo močna energijska točka zemeljskega značaja, ki je bo treba še urediti. Erd Pirana je recimo kot, nekje kot nebeška točka in se pravi kamen kot astralna točka. Ne. To sem skratka jaz nekje na kratko imel, mogoče bo kakšno vprašanje še kasneje. Hvala lepa. Prosim. Lahko vi nadaljevali. Ja. Jaz bi vse pozdravil, jaz sem Jože Korošec, tudi se zahvalil za vabilo, da lahko prisostvujem tukaj, eventualno tudi kaj prispevam k razmišljanju o kamnu Strgavč. Namreč z njim sem se pač večkrat srečal tudi po službeni dolžnosti, bi rekel, skratka, ko smo v restauratorskem centru imeli to priložnost, da tudi konzerviramo
Pazdrav, Ljubljani, bi rekel Kamen. Krati seveda s tem tudi, lahko bi o tem veliko govorili, veliko duhovitih anekdot in tako dalje, ki so se dogajale v tem. Med drugim, recimo, ko smo opravili prenos iz Krkavč v Ljubljano, je seveda policija nas ujela, ker smo pač ta kamen ukradli, potem smo pač opozorili, da gre samo za strokovni poseg in nič drugega. Drugič zopet, ko so iz revije Gea me klicali in rekli, poslušajte, ne premaknite tega kamna, ker potem bo vse narobe, on ima pač tako in drugačno moč, na kar sem jaz urednica Gea potolazil, da je ta kamen že v naših ateljejih in da seveda se za sedaj ni zgodilo nič in se tudi prihodnje ne bo, ker kamen se vrača in tako naprej. Kratka, mi smo seveda čisto empirično ugotovili, da gre za monolit, se pravi brečasti apnenec, tako kot je bilo že prej omenjeno, pač nek avtohton kamen, ki izvira od tukaj, da gre seveda za kamen, ki je v razmeroma kompaktnem in kvalitetnem stanju, zato tudi poseg na samem kamnu ni bil ne vem kako izrazit. Šlo je seveda za odstranjevanje, bi rekel, predvsem organizmov rastlinskega izvora, ko so predvsem bile pod določenim makovi alge. Te smo odstranili, naredili tudi ustrezne analize samega kamna in pa te oblike ogroženosti oziroma škodljivca, ki so ogrožili ta kamen. Kamen ni pretirano, bi rekel, konzerviran, on je v bistvu samo toliko zaščiten, da mogoče v prihodnje pride do nekoliko manjših, bi rekel, posegov oziroma da bi pač tudi vsa ta, bi rekel, rastlinska nevarnost imela manjši učinek. Vse drugo prepuščamo pač naravi kamna, ker konkretno naše delo je pretežno tako, da s posegom ne spreminjamo same substance. To se mi zdi zelo pomembno in tega načela se, kolikor je možno, seveda tudi držimo. Tako da moram reči, da je poseg, kljub temu, da je trajal nekaj časa zaradi samega postopka, bil pravzaprav tipično konzervatorski, ne restauratorski, v nevelikovnost tega kamna, ne v samo substanco, ni bilo pač posešeno kot tako. No, govor je bilo seveda in če bi bilo več, vsak v tem kamnu vidi neko posebno poslanstvo, kar je popolnoma logično, namreč gre za objekt, ki ima v nekem smislu tako močno sporočilo, da ustreza marsikateremu prepričanju. In to je tisto, kar je kakovost, bi rekel, tega kamna. Z ene strani že njegova sama pojavnost, z druge strani pa tudi, kot rečeno, sporočilnost in tretja pa tisto, o čemer je bilo tudi zdaj na koncu govora, to je lokacija, kje se dejansko kamen nahaja, ali je potrebno še storiti kakšne korekcije in temu podobno. Jaz seveda bi predno še par besed o mojem prepričanju povem v kamnu, tudi opozoril na nekaj. Kamen bo treba dejansko zelo varovati. Z ene strani, ker so oblike ogroženosti vse bolj agresivne. Ne nazadnje, kaj se jim prihaja do deviantnih pojavov in resnično bi apeliral, da se kakorkoli pazi na ta kamen, da se, bi rekel, permanentno motri, kaj se z njim dogaja. Drugo,
kar mislim, da je tudi zelo pomembno in tu bi priporočil vašo iniciativo, namreč, da se spremlja stanje kamna, materialno stanje kamna. Bom povedal, zakaj. Mi smo v bistveni klimatski spremembi. Kako bo naš kamen, mislim samo na Krkavški, reagiral, kakšne bodo dejanske posledice, se seveda v tem momentu še ne ve, čeprav imamo zelo dobre izračune, kaj in kako se bo nekako v globalu dogajalo. In z ozirom, da je ta kamen tudi kot breča, kot taka, živel v eni zmerni, bi rekel, klimi, z ustrezno količino vlage in tako dalje, mislim, da bo treba krepko paziti na to, da seveda z zdaj porastom temperature in z, bi rekel, že precejšnjim vstopom v neko izrazitejše sušno obdobje, pravzaprav bomo pozorni in zakolikor bi se gotovo zgodile kakršnekoli minimalne spremembe, te spremembe so počasne, ampak nažalost ustrajne, torej zakolikor bi se zgodile, da lahko ustrezno tudi reagiramo, da ustvarjamo neko, če hočete, tudi mikroklimo, ki potem v kamnu, bi rekel, ustrezala oziroma varovala njegovo, če hočete, tudi življenjsko dobo. Na to bi apeliral, zato ker se mi zdi že vaša pozornost, pa sploh širša, predvsem strok, ki se lahko na tak ali drugačen način s tem ukvarjajo, tako močna in še bo večja, da bi bilo prav, da ga tudi kar se da dobro, bi rekel, skupnimi močmi ohranimo. No, govora je bilo tudi o tem, da vsak od nas vidi v tem kamnu tudi po neki strokovni plati, bi rekel, določeno vrednost. Osebno sem prisluhnil prav kolegi Žvančiču, ko mi je pred časom, pač, ko mi je upozoril na mnenje profesorja Zerja, ki je v tem kamnu seveda videl pač Boga Mitrasa, ki se rojeva iz kamna oziroma, pardon, skale. No, na arheološkem kongresu v Ptuju, kjer je bil kongres predvsem uglašen na ta mitraizem in vse, kar je v zvezi z njim, vedeti morate, da je Slovenija relativno zelo bogata z spomeniki tega verskega prepričanja oziroma kultu Mitrasa, kateri seveda prihaja iz današnjega Irana in logično skozi rimski imperij potem se nekako širi na v določene centre, predvsem tiste, ki imajo mešano prebivalstvo, predvsem tiste, kjer so pač prebivalci iz recimo Bližnjega vzhoda in tako naprej. Skratka, zato je bil ta kongres temu posebej posvečen, v Ptuju pa še zaradi tega, ker samo v Ptuju in Hajdini najdenih 5 mitrejev, kar pomeni svetišč posvečenih temu Mitrasu in končno tudi še nekaj, bi rekel, spomenikov, tako da je bila moja naloga, da jih nekako opredelim po tipologiji v logično svetišča, ki so ustrezno opremljena, tudi ustrezno členjena, tako da lahko spoštuješ znotraj tega sistem 7 stopenj nekega napredovanja, če hočete. Tako da smo pravzaprav nekako videli, da te mitreji lahko so v urbanih, ruralnih ali pa tudi v nekih, bi rekel, oddaljenih, dislocirani oziroma čisto ločeni kot samostojni objekti drugo.
Poleg tega pa seveda tudi nekatere druge oblike izražanja pripadnosti tovrstnemu kultu, samo z določenimi, bi rekel, oltarji ali drugimi podobnimi spomeniki, kamor bi sodil tudi kamen iz Krkavč. Tako da se mi je zdelo to dovolj zanimivo in logično tudi sam motiv, ki kaže izrazito, bi rekel, gradnjo skal in potem seveda nad tem nekako figuro, ki iz te skale raste, podobno seveda v drugače predstavljeni, rekel bi bolj klasicistično oblikovani obliki imamo tudi v Ptuju, v tretjem Mitreju, tako da se mi je zdelo to dovolj zanimivo in bi rekel prepričljivo. S tem seveda tudi osebno ne mislim, da je krkavški kamen lahko služil samo eni tovrstni svrhi. Skozi zgodovino namreč imamo in tu je vrsta krasnih primerov, ko se določena, bi rekel, likovna kompozicija lahko uporabi tudi v, predvsem pri verskih pojavih, seveda v različnih verskih prepričanjih. Naprimer, Svete gore nad Bizeljskim, pravkar sem govoril s kolegom, ki mi je o tem klical, Svete gore nad Bistrico ob Sotli pri Bizeljskem, imajo na kapeli Svetega Jurija seveda nek relief, zelo blag, v oransu, se pravi v relief v lika v molitvi, ki je verjetno starejši od krščanstva, čeprav tam smo to kapelo, ki je pravzaprav naša najstarejša kapela, katera je še v celoti, v dobri meri, bom rekel, ohranjena, pravzaprav pomaknili nekako na temelju arheoloških najst in tako dalje v leto 500 našega štetja seveda in naprej. No, tudi tu recimo smo našli neko tradicijo, neke artefakte, ki govorijo o rimskem, se pravi starejšem obdobju in potem logično krščanstvo, ki je vse tja do baroka, z Marijino cerkvijo seveda dominiralo na tem krasnem, bi rekel, hribu, kateri kot pomol gleda potem proti dolini Sotle. No, podobno se mi zdi tudi tu, prej je bila omenjena Vila Rustika in tako dalje, skratka neka, bi rekel, konkretno antična tradicija je tukaj jasna in logično, če so, treba bo pa seveda še veliko delati, ugotovitve do zdaj potrdile določeno povezavo s tem, se mi zdi dovolj verjetno potem, da je v tem času ta relief nekako, pardon, ta kamen seveda z svojima reliefoma imel ustrezno vlogo. Kolegica je omenila sramotilni kamen, ne, če rečem. V Ptuju recimo imamo krasen Orfejev spomenik, ki je bil v srednjem veku sramotilni kamen, ne, prangar, na katerega so privezovali posebne, kaj svem, obsojence in tako naprej, da zdaj ne bi o tem. Skratka, hočem reči, zelo veliko je možnosti in razlag, ker je krasno, ker to omogoča večjo širino, ne, in daj večjo sporočilnost tega kamna pravzaprav temu. Osebno imam namen seveda se še precej podrobneje baviti s tem, seveda moram še neke analize in oglede narediti v Rimu, kjer je pač cela vrsta, bi rekel, različnih oblik mitraističnega bi rekel kulta, katere pravzaprav so le do neke mere obdelani. No, krasno bi bilo seveda ob tem videti, kaj je še v okolici takega, ker kar se tiče krščanstva kasneje, spremljiva sta taj eden od reliefov tudi za to,
Je seveda nekaj, kar govori, da gre za določene kombinacije, bom rekel, po mojem predhodniku principov, ki sodijo v momentu, ki sodijo v moški princip in drugih, ki sodijo v ženski. Mitraizem kot tak, katerega vidim tudi osebno v tem, seveda je, bi rekel, kult, katerega pripadniki so izključno moški. Tudi prav v Hajdini, v tretjem Mitreju, je tudi zraven svetišče Kibele, katera je seveda bolj, bi rekel, usmerjena v torej ženske so tiste, ki poštujo ta kult. Skratka, te kombinacije so izjemno zanimive in zdi se mi, da bo še kar precej nalog treba opraviti in raziskav, da bi prišli, jaz ne mislim, do končnega odgovora, ne želimo si tega, ampak da se približamo, bi rekel nekako, tej resnici o krkavškem kamnu. Kolikor prej je bil imenovan tudi Stonehenge in tako dalje, gotovo, da je možno videti ta kamen še v času, recimo temu, kovinskega oziroma železnodobnega, se pravi prvo tisočletje pred našim štetjem, da je tu možno razlage vleč tudi v recimo konkretnejši smeri keltski, je popolnoma jasno. Stvar bo seveda v tem, vsi mi pač smo nekako orientirani proti nekemu določenemu časovnemu obdobju, koliko bomo v tem uspeli pravzaprav izraziti oziroma najti neke delčke, neke resnice o tako pomembni stvari, kot je krkavški kamen. Še enkrat se zahvaljujem za to, da ste me povabili, apeliram pa, da skupaj seveda razmišljamo o kamnu, ugotavljamo njegove vrednote, pa hkrati ga varujemo. Hvala. Hvala lepa profesorju Korošiču, da je zelo izčrpno, predvsem da opozorilo o čuvanju kamna, ki ga je nam vsem položil na srce, nekako tako, še bolj pa tudi zato, da je pomagal razširiti mnenje oziroma utrditi mnenje, da je to kamen, ki spada v Mitrov kult, saj ena od obeh podob. Lahko povem, da je pravkar išla razprava Franke Matelje Skote iz Trsta, ki je obdelala mitraizem od Ogleja in Istri in seveda spustila ta primerek. Ni pa čisto slučajno, najbližji nam je, to bo kolega Baldini, ki je zdaj prišel iz Hrvaške Istre, vedel v Brigi, in še bližji pa je na Jelarjih, na Kaštelirju na Jelarjih, kjer je tudi plošča z upodobitvijo na dveh straneh, kar je pa še posebna redkost. Namreč ta upodobitev na dveh straneh nam pove, da je moralo biti v neki arhitekturi dostopen ta predmet z obeh strani. Tisti na Jelarjih pa ima utor za os, da se lahko vrtel. No? To je pa še ena stopna več. Hvala lepa. Tukaj pa še moj sosed, profesor Leterski. Upam, da boš tako lepo razumel. Moje ime je Andrej Pleterski, delam na inštitutu za arheologijo znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Med drugim se ukvarjam tudi s simbolnimi strukturami v prostoru, to je bil tudi eden od razlogov, zaradi katerih sem se začel zanimati za
krkočanski kamen. Torej, jaz se zelo upravičujem za tale naslov, ne, nisem vedel, da bi se pridevnik krkavški je napačen in ko sem ne to vzel za kakršno zelo dejanje nikoga iz Ljubljane, ki skuša posiljevati pravi domači izraz. Bom se potrudil, da tako, da bom naslednjič to popravil in bo pravilno pisala. V kamnu seveda je mogoče delati dolgo predavanje, ne, jaz sem obljubil, da bom dan zelo kratek, zato predavanje ne bom imel in se bom poskušal omejiti samo na neko zanimivo prostorsko strukturo, ki nam poskuša določiti vsaj približno v času neko oporno točko za razumevanje časa uporabe tega kamna. Ne, namreč kamen, kot kaže izročilo in kot pa vse to, kar ste danes slišali, je bil zelo verjetno v času svojega obstoja večkrat uporabljen, čisto prenešen in uporabljen na različne načine in v različne namene. To, kar pa kaže izročilo, seveda je pa uporaba v recimo zadnjih stoletjih, ki seveda dajo kamnu en poseben obredni pomen. No in v zvezi s tem izročilom je tudi zelo pomembno to izročilo o točki, na kateri stoji kamen, kjer se sliši zvonjenje treh cekva. Namreč ljudsko izročilo sicer nima časovne globine, je pa izjemno občutljivo za vse spremembe oziroma vse dogodke v prostoru. Tako da vse, kar je v zvezi s kakršnokoli prostorsko točko, treba smrtno resno vzeti in tudi bo v tem izročilu tudi neka ključ za rešitev, za prepoznavanje neke prostorske strukture. Torej, to je kamen na gradišču, ki upozarja na cerkev, ne, na Marijino cerkev v Novi Vasi. Torej, to je sveta Katarina tu v Skorošici, že na obi strani Dragonje. In dejansko obe dve cerkvi pač določata neko linijo, ki prečka prostor tega kamna. No, zdaj, to, da dobimo tri točke v prostoru na isti liniji, se zgodi lahko večkrat, ni to taka strašna redkost. No, ampak tu nastopa zdaj nekaj, kar je pa še mnogo bolj zanimivo, namreč tista druga Marijina cerkev v tem izročilu zvonjenju tu v Pučah in pa nekdanja, zdaj seveda že zdavne podrta cerkev svetega Mavra in svetega Štefana tule pod Krkavčami, določata pa neko drugo linijo, ki prav tako teče čez prostor tega krkočanskega kamna, ki tvori seveda tisto prejšnjo linijo v tak zelo lep previden križ. Ide samo to, torej ne glede na to, da sta seveda te dve stranici popolnoma enako dolgi, ne, tudi razmerje obeh teh delov te levice, ne, med torej eno cerkvijo in kamnom, ter kamnom in drugo cerkvijo, da eno zelo zanimivo simbolno razmerje je ena proti koren iz dva. No in potem saj na tukaj zgolj pa zanimivo sem pozoril še na nekdanjo cerkvo svetega Štefana kot pravi Jožefinska karta tudi svetega križa, ne, čeprav sicer to ne vemo z tega pomenovanja z nobenega drugega vera, ampak tam to resnici piše. Torej, to nam pokaže, da je ta prostor, ne, kjer stoji kamen, imel nek poseben pomen, ki so ga poskušali bodisi, torej zaščititi, bodisi izničiti s postavitvijo tega cerkvenega križa. Mi vemo že iz zgodnje srednjeveških virov, da so se trudili cerkve postavljati kot obliki križa, bodisi, da so zavarovali tisto, običajno je šlo to za neko škofovsko cerkev pa za nek samostan, z strukturo tega križa, tako kot je to recimo v Utrechtu na Nizozemskem ali pa v Fuldi v srednji Nemčiji. Lahko pa, seveda, kot pa vemo v primeru Bamberga, pa se skuša s cerkvami v soseščini izničiti torej neke peklenske sile, ki vladajo na tistem prostoru. No, tu, v tem primeru smo pač videli, da je to izročilo o tem kosmatem graščaku, ne, ki govori, seveda, o hudiče bolj govori, da to drugo možnost, da so skušali torej nekako izničiti neke sile, ki so jih vsaj z stališča krščanstva razumeli pač kot negativne. Zdaj,
Če bodo pač nekoč bodoča arheološka raziskovanja v teh štirih cerkvah pač se zgodila in pač prinesla več znanja o tem, kdaj so bile te cerkve postavljene, potem bi s tem dobili tudi eno časovno točko, pri kateri seveda je ta kamen nedvomno stal oziroma že pred njo, ne, in ki je imel velik, velik pomen v tem kraju in kot so takrat so pa skušali zgradno cerkva v tem liku to moč nekako izničiti. No, a zdaj, na posreden način pa vendarle lahko tudi že pred vsemi temi arheološkimi raziskavami seveda s pomočjo neke primerjave, pa tudi postavimo pač neko domnevo, da bi to lahko bilo. In sicer tak zelo podoben lik sem našel tudi v Pragi, kjer bi posebej upozoril namreč tule po cerkvi osebega vida na Hračanih, ki jo verjetno večina od dva meseca dobro pozna, je stala cerkev svetega Martina, ki je tu zdaj predvsem ključen pomen. No, ne nasproti, na drugi strani Vrtove, kjer stoji cerkev, torej svetega Štefana, kot smo videli. Obe določata pač neko linijo, ki jo seka druga linija, ki jo določata cerkev svetega Filipa in Jakoba in pa cerkev svetega Klimenta. No, tudi te dve linije, kot vidite, se sekata pod pravim kotom in tvorita torej zelo lep latinski križ. Prav tako sta si seveda te straniti prečke križa enako dolgi, v tem primeru so celo vse tele tri imajo enako dolžino in tudi tu najdemo to zanimivo simbolno razmere ena proti koren iz dva. Zdaj ta zgodba, zakaj to razmere je vse dolga in bom ga v tem hipu spustil. In pa, kar je seveda v tem primeru tudi zelo zanimivo v sečišču tega križa, je bila postavljena cerkev svetega križa, ne, ki seveda potem dokončno pokaže, da tu ne gre za nikakršno naključje, ne, ampak posem nameren gradbeni program. No, to je tale cerkev, zdaj kot vidite, vse te cerkve so tu fotografirane, ki so ohranjene, ostale so bile odkrite pri arheoloških raziskavah in vse spadajo v 12. stoletje. Torej, to je čas, ko je ideologija celega križa na vrhu, to je čas, torej od konca 11. stoletja naprej notranje reforme katoliške cerkve, ne, ki seveda tudi doživi navzven eno silno dejavnost, ki jo vsi poznate tudi kot križarske vojne, križarje in tako naprej. In v tem času tudi potem nastajajo te pravilne geometrijske prostorske strukture svetega križa. Tako da verjetnost, ne, da je takrat v 12. ali pa kot predlaga kolega Matej Župančič v 13. stoletju morda nastal ta prostorski križ, je precej velika, seveda je pa to več odvisno, kot rečeno, nadaljnih arheoloških raziskav. Vendar, če ta primerjava s Pragom, ta domneva držine, potem je seveda ta krkočanski kamen stal najkasneje že takrat, seveda pa še stoletja pred tem in imel seveda vse te pomene, ki jih je potem tudi v ljudskem češčenju ohranil praktično do 20. stoletja. Hvala lepa. Nekako se je tem naši srečanje razgovor končal, potem mi pa veseli, da se je vsaj v nečem, ki se potem naslovno vzela v ugovice spodna bunika proti vseh kotov, ki so približno enaki. In to, da se vidi, da kljub temu, da imamo pet različnih stališč referencov, ne, vendar se nekatere stvari ujemajo ali pa dopolnjujejo. Jaz sem še eno naročilo, oziroma sporočilo od direktorja znanstveno-raziskovalnega središča, da če bi hoteli referenti svoje referate malo obširnejše oddati na tisku, je pripravljen to v koperski reviji Anales ali pa v Acta Historia napisni. In kje do oktobra bi pričakovali te tekste, pač v dolžini 10 do 20 strani, lahko manj tudi, in potem bi jih pač dali v ta običajni postopek in bo prav zadovoljen.
tem bi tudi krkavče mogoče lahko dobile poseben snopič ali pa zvezek in bi se dalo to tudi naprej. Jaz se zahvaljujem vsem navzočim, posebej pa še med nami je gospa Paola Korošec, ki je oblikovala ta plakat. Sem ji osebno hvaležen, ker je tako hitro in izrabila risba, ki jo vidite, je delo profesorja Josipa Korošca, fotografija je pač fotografija in stalo je pa belo, ne, tako da za barvo ni bilo treba veliko dati. Ali ti lahko zaključil? Okay. Potem pa prosim, če mislim, da bo Jernej pozval na vprašanja in na kakšne replike, pa pripombe na, kar je, na to, kar je bilo izrečeno. Jaz sem imel vprašanje. Ja. Sem pa mašin, Mihael Voja. Pa sam iz ti, torej Gornja Gradiča. Ma ima veze kaj s to nasebino? Mislim, nasebina vemo, da je tato gradišče, ne razlikovano. Škoda, ne razlikovano, ker bože, Slovenije tisto takih in vse razlikovat ni znaje, to se razumete. Ampak to naselje in ta kamen ima kaj skupnega? Ja, gre za daljnih raziskav, se pač to ne zna reči. Vendar, če lahko poskusimo odgovoriti že na osnovi tega, kar je bilo rečeno, je gradišče kot ledina nujno povezano, tako iz izvajan profesorja Korošca, kot tudi izvajan še posebej gospe Puhar, ne, je to vidno, da je tukaj nekaj. In če dodamo še temu, da v posrednji bližini je bil postavljen tudi rimski milnik, pomeni, da je bila pot proti Trstu in proti Poreču, potem je to kamen ni padel iz neba. Tudi kamen ni bil pripeljan z ladjo, kot je ena izmed. Vi ste bolj to vzeli, ker je iz lokalnega kamna, mislim, da je pred dvemi ali tremi leti to napisal tudi profesor Rajko Pavlovec, to je Plišna Breča, nekje blizu, da je to lahko en kilometr, pa tudi dva, ni pa treba, da je to več. Ne? In postavili so ga ljudje in verjetno so tukaj živeli. Tako da direktne povezave tablice nima, no, da bi... Mila, rej, tak dan me vleče v te kraje, ne? Bi vprašal, s čim ste obdelali ta kamen? Ker očitno je odporen proti rasti mikroorganizmov, če ga natančno pogledamo. Kamni se obdelujo s tako imenovanim Steinfestigerjem. Se pravi, to je pač preparat, ki v nekem smislu malo učvrsti povrhnico, hkrati jo pa v nekem smislu tudi zaščiti. Pred tem seveda so bile najprej analize narejene, tako da smo vedeli, kako odstraniti tudi vse mikroorganizme rastlinskega izvora in to smo tudi opravili. Ne da bi s tem, recimo, kot se je to drugače dela na bolj grobih oziroma manj kamni brez reljefa in tako dalje, kakorkoli teskali ali temu podobno oziroma šli z nekim kemičnim preparatom, ker mislim, da vsaka kemija je tukaj odveč. Tu smo seveda to odstranili čisto standardno, bi rekel, najprej blago mehanično, potem pa z izpiranjem, tako da je kamen postal čista. Ne? In danes lahko pogledamo, je relativno, ker zdaj je že nekaj let, je kar v korektnem stanju. Tisto, kar mene bolj skrbi kot to, kar ste rekli, recimo, kaj svem, možno ponovno lišajo in temu podobnega, ja, te možnosti so, ampak vseeno je ta, bi rekel, razgradnja kamna minimalna in zelo površinska. Veliko bolj usodne so seveda večje razpoke ali pa tisto, kar je še bolj pomembno, to je dehidracija preko kapilarne vlage. Namreč vse kamenine imajo neko svojo, bi rekel,
strukturo, znotraj kapilar, katerih pravzaprav se napaja kamen z ustrezno vlago. Zdaj pri breči, ki je sestavljena kot recimo konglomerat in tako dalje, skratka pri določenih vrstah kamna je to še toliko bolj, bi rekel, kompleksno. Ampak vseeno je pa precej usodno. Iz prakse lahko rečem, recimo, ko smo gledali obzidje v Daorsu, to je eno ilirsko naselje, tam od recimo Metkovičev severno še, ker je bil kamen, lomljen kamen v relativno pravilnih kvadrih, na robe postavljen, seveda je izhlapevanje iz kamna, se pravi dehidracija bila tako močna, da je praktično kamen se tu znotraj tega. Ali iz zelo veliko novejšega časa spomenik Padlin v Črnomlju, recimo, tudi nismo mogli ohranjati, zato ker je bil čisto prosto kamen na robe obrnjen. Ta je, zato tudi govorimo o nekem avtohtonem kamnu, kamnu, ki ima naravno, v dobri meri naravno formo, posegi so tolikšni, kot jih ta vrsta breča dovoljuje. To ni kamen, kjer bi se lahko izklesali, ne vem, kašni reljefi in tako dalje, se moramo zavedati tega. Torej, je postavljen že po svoji naravi, pravilno bi rekel, torej, ima nek samoobrambni mehanizem proti dovolj. Mene bolj skrbi, kot rečeno, ta, bi rekel, te klimatske spremembe, ki se bodo imele zelo konkretne posledice. Ne? In tu dejansko apeliram, da vsi skupaj poskušamo ga čim bolje varovati, da ne bi prišlo do kakršnih kot sprememb. Tak, kot je odlično. Sem razumel, da se pravi, z mineralno osnovjo obdelan, ja, so te pore, ja, zaščitene, po, ja, moje, tudi, ja, ker drugače na teh kamnih je dostkrat led, pa pomalem ga pač narava zaobljuje. Razbija, ja. In Boja, ki je prej omenil tudi povezavo s krajem, in vi ste tudi rekel, jaz sem nekaj enkrat bral, da so med obemi vojnami, da so italijanski konzervatori, zgodovinarji, ali kaj sem, precej dobro obdelali te kraje in tudi to gradišče. Vi ste rekel, da boste šel v Rim pogledati določene, ja, zapitke, ja, ne? Ja, ja. Ker to bi bilo pomembno za te kraje in tudi za Slovenijo, ne? No, zdaj bo tudi obdelava enega od taganskih vojakov, ki je bil dokumentalist in pravzaprav nekako dosti te kraje, moram tudi to gradivo, kolega prav iz direktor muzeja v Postojni bo to obdeloval, moram to videti, če bi se dali kakršne koli stvari dobiti kot take. Ne? Ne poznam pa recimo tega, kaj, koliko je dokumentiral svoje, pa Vinko Šešelj. To nam ni čist prezentno, se pravi oseba, ki je ta kamen potem postavila na domnevno prvotno mesto. Ne? Nekaj materijala je bilo, ja, v Narodnem, ja, muzeju, še, ja, dolgo življenja, potem vem, kje je to. Nekaj je pa sam pravil in to se mi zdi zelo važno, da je točno postavil ga tja, kamor naj bi rekli, ja. Seveda, inženjer Monik, tukaj 90 cm pri teh pripovedih ne pomeni kaj dosti, ja. Pač pa je gledal, da, kar so rekli, da je gledal na vzhod in zahod, da je to ga je pa s pomočjo kompasa dal postaviti. Ne? Kako je bil prej orientiran za kakšen kot, pač tega ne bo možno. Pa je nekaj zapiskov, me je pozorila kolegica iz Zavoda za spomeniško varstvo v Novi Gorici, to je Emila Smolica, ki je bil nekaj časa v Kopru. No, on, to je treba, tega jaz nisem šel gledati, ker sem se pač samo na njo zanesel.
pa to je verodostojno. Torej, on piše, da je to naredil nekdo v zelo času, ki ni tako daleč nazaj, iz Krkavč. To tradicijo je tudi on pobral, no. Okrog leta 56, mislim, da je bilo takrat v Kopru. Ostalega pa ni. To je samo en stavek, tako da ne ste zelo sekiran zaradi tega. Lahko pa greste tja v zadnjo pogledat. No in še zadnje vprašanje z moje strani, ne. Po tem članku od gospoda Davorina Vuga, ki ga danes ni tukaj in škoda, da ga ni, ker je tudi zanimive meritve delo, slučajno sem bil enkrat tam mimo šel, pravim, gremo vsak dan skoraj vse te kraje, je izšel članek Kozmična geometrija božanskega kamna iz Krkavč od gospe Karmen Gradišek, ki je postavljala še druge teze, da so kamen postavili megalitski ljudje, Kelti, da so kasneje izkresali van simbol za Merkur in žveplo, o teh simbolih govori in o tem očitno gre tudi pri Krkavškem menhirju za kult mrtvih, povezan z Ozirisom, ne? Se pravi, da je tudi vsej ugiban. Kaj pravite vsi na to? Na te torej, če teze? Mene osebno vprašate, sigurno, da obstaja več možnosti, ampak to, kar je bilo govora o recimo pozno antičnem obdobju in možnosti, da je služil mitraizmu, da se pravi kultu Mitrasa, mislim, da je dovolj realno sej ne samo že omenjene najdbe Mitrasovega kulta, ampak tu sama Akvileja oziroma Oglej so zelo močni in neke, bi rekel, likovne rešitve, naprimer tranzitus in tako dalje, so pravzaprav podobne, kot so v fragmentih ohranjene tudi v Gleju, tranzitusa iz Ptuja, oziroma iz Kajdine, prvega Mitreja. No in tudi bi rekel to, da je recimo tu svetišče na izviru reke Timav, prvno v Falkonu, pravzaprav tudi kaže na to, kako je ta mitraizem pravzaprav bil relativno zelo prisoten v času, ko tudi samo krščanstvo pravzaprav paralelno nekako prodira oziroma si išče ta prostor tukaj. Govora seveda je tudi zelo veliko vedno o, bi rekel, nekem rivalstvu med krščanstvom in mitraizmom. Govora je o tem, da je pravzaprav bila celo konfliktna situacija. Jaz osebno, kakšni posebno nasprotujočih si momentov videl nisem. V Rimu pač obstaja vrsta, bi rekel, zgodnje krščanskih in zgodnje srednjeveških cerkva, ki so recimo na od svetega Klimenta naprej, ki so na bazirali na mitrejih in tako naprej. Skratka, zdi se mi, da mitraizem ni mogel ogrožati krščanstva, je pa lahko nekaj časa, mislim, je bil sočasen neko obdobje. Predvsem tudi zato, ker krščanstvo je pozdarjalo družino in to celoto mitraizem je pa le čisto, bi rekel, moški kult. Ne? Če lahko še jaz nekaj dodam, glede na vprašanje gospoda Rajca. Ko sem vprašal Federica Zerija, kaj je to gospod profesor, zelo vljudno in tako naprej, me je pogledal, ne vem, 4-5 sekund, je rekel Dio Mitra. In to z nekim prepričanjem, sigurnostjo, kar redko kdaj človek doživi, ko bere, pa recimo Gradišek, pa Karmen, tako naprej, je pa to nekaj ne tako prepričanega. In potem sem rekel, jaz gospod profesor, pa vendar tako rustikalno, pa kaj pa je rekel, mladi kolega, nič ne veste. Jaz sem kot študent v depojih v Rimu, pa še nekaj povedal, dosti bolj rustikalne prenašal, pa jih vi ne boste nikoli videli, ker boste morali odstraniti 6 ton materijala v tistih kleteh tam. Ne, tako, on je pa izredno izkušen,
poznal je tako baročno umetnost, kot tudi antično in to boljše kose. In rekel, vi poznate samo tistih deset, ki so v velikih knjigah, po velikih muzejih razstavljeni, ne pa takih ubogih. In to je. In prepričanje tega človeka je bilo dosti večje kot marsikera literatura, ki jo takole berem. Ker on je bil sigurno vedel, pač, vi ste ga poznali? Ja, ja, ja. Vsem samo nekaj dodati. Ne. Mi vemo, da je potem slovansko prebivalstvo, ki je prišlo sem na Balkan, je številne rimske kamne potem začelo uporabljati po svoje, bi lahko rekli. Ne. Bodi si, da je šlo tudi za kamne, ki so bili pač recimo v sekanju živo skalo ali pa potem po samizni komiti spomeniki, ki so lahko bliže v rimskem času pač imeli nek religiozen pomen, ni pa to nujno. Predvsem so pa so novo prebivalstvo tiste figure, ki jih je tam videlo pač raztolmačilo sebi umevno in jih na ta način tudi uporabljalo. Ne. Zdaj, lahko se je to zgodilo tudi pri tem kamnu. Ni nujno, da je pač, mislim, to je posem možno, da je gor pač ena od teh figur res mitra. Ne. Ni pa nujno, da je ta kamen na tistem, ki bo takrat stal točno na istem mestu in bil v tej funkciji, kot je bilo potem to v naslednjih stoletjih srednjega veka, ne, tako da to mogoče treba dopustiti. Zdaj, ni pa nikjer rečeno seveda, da tudi ta kamen ni imel nekega vrednega pomena že pred rimskim časom, samo brez lepa, ko so ga potem takrat dodali zraven, tudi ta možnost obstaja. Samo, seveda, to so čiste spekulacije, ki torej obstajajo na področju možnega, vemo pa ne. Ne. Bi pa povedal samo še en podatek, ki se mi zdi vsem zdaj zanimiv, ne, v tem iskanju tistega, ki je prvi nekako poznal in tako naprej ta kamen, saj v nekih uradnih strokovnih krogih, jaz bo vsekakor upozoril tudi na zgodovinarja, geografa, duhovnika, primorca Maksa Miklavčiča, ne, ki je bil tudi učitelj v Škofovih zavodih v Ljubljani, ki je svojem dijakom Nikolem enega od enega od njih, ki je to pač pripovedoval, ne, tudi seveda je posebej upozoril na ta kamen tu Kakavčak. Tudi imel njegovo fotografijo. Zdaj, Jana Puhar je šla gledati vse to ohranjeno rokopisno zapuščino Maksa Miklavčiča, so žal te fotografije notri ni, ampak on je torej že v času med obema vojnama ta kamen fotografiral. Ne, tako da tudi Katina Degrači ni bil v tistem času morda prvi, ampak si bil še kdo drug. To samo. Je pa konc koncev, če ta kamen bil tako zanimiv, je skrajno nenavadno, da ne bi ne stopal tudi v kakršnem koli starejšem delu, nekje vsaj kot ne vem kaj. Ne. Torej, to je še eno delo pač brskanja po arhivih, pa se potem najde nekaj mene, pa se potem vidi, kot kaj ta kamen takrat nastopal v prejšnjih stoletjih. Dejstvo pa je seveda, da ljudsko izločilo ga pa seveda kaže tako nekdo, ki je v tem takem pozivku povedala Jana Puhar. Ne. In pa še, če povem še to kot zanimivost, ne, ta že omenjeni Orfejev kamen, ne, na Ptuju, ki je bil seveda bil v antiki nagrobnik, pa potem v srednjem veku poznan kot tremotilni stebr. Ta kamen je, ne, s zelo veliko verjetnostjo istoveten s kamnom, ki ga omenja Salzburški barbar v 14. stoletju in se imenuje Lapis Triglav, torej kamen Triglav. A to ime pa tudi eno izmed imen ohranjenih. Za ta kamen to je kraški. Tako da imate veliko, vse tega se ne bi zdaj zavlačval, ampak veste tudi, vam bom rekel, pripadnost neki dejavnosti. Zdaj smo pač opozarjali tudi recimo Ptuj in tako dalje, ki je pretežno uporabljal pohorski marmor pač in mi na samem Pohorju imamo tudi nekaj tega ohranjenega na vso srečo, oziroma bolj v reljefih. No. Sama recimo družina Rufus oziroma Rufius, ne, ki je delovala kot kamnoseška družina na Pohorju, pravzaprav je bila pripadnik Mitrasovemu kultu. Skratka, kamen, dejavnost, klesarska in tako dalje in seveda Mitrasovo prepričanje so vsaj ta konc Pohor in tako dalje dokazoval, da sodijo nekako precej skupaj. Ne? Tako da je pač to popolnoma, bi rekel, logično. Če ni več vprašanj, jaz bi se še enkrat zahvalil vsem, tako referentom kot organizatorjem in
se lahko zaključite. No, to je zvonec, ne? Hvala za odrežbo. Prej je dosti novega, javno tudi vse bo drugo, ker prej ni vedel, tako da bom zaprozili naprej, ki dan prispevek v smislu branih veteratov, ki se vam vse tudi nam pa s naslednjim, ne, nisem še v letih, tako rekel, da bo si taki prej na prekavčen, taki živil prekavčen, lahko.